Obiskali smo podmladek v ljubljanskem živalskem vrtu. Predstavljamo punčke iz cunj in brezrepe mačke. Berberske opice zdaj prebivajo tudi v Sloveniji. Pozdravljeni. Pomlad je končno prišla v našo deželo. Pomlad predstavlja tudi novo življenje in v živalskem vrtu v Ljubljani so to pomlad in od začetka leta zabeležili kar nekaj novih rojstev. Pozdravljeni, Irena. Dober dan. Koga vse pa ste dobili, takole vam ga je prinesla štorklja, no? Ja, med temi so kar prvi sesalci, surikate, gibuni, divje svinje, ličji antilopa, mufloni, pa mladiči v otroškem živalskem vrtu. Zdaj smo pred surikatami. Prejšnje leto smo v naši oddaji že govorili o prvem leglu, surikat pri vas, zdaj imate drugič mladičke. V bistvu tretjič. V prvem leglu v poletnem času sta bila dva, v jesenskem eden, no pred enim mesecem pa kar 4 mladiči, ki zdaj že skačejo okoli, se igrajo in pomagajo staršem kopati rove. Koliko so zdaj stari, torej pa kako je potekala brejost? No, parijo se in nekje po 3 mesecih samica skoti mladiče, ki jih je lahko do 8, ampak pri nas so bili 4. Stari so dober mesec, sama brez je potekala brez težav. Mi smo naredili sicer en ultrazvok tik pred zdajci, da smo vedeli, koliko približno mladičev lahko pričakujemo. Kakšna pa je struktura, družinska struktura pri surikatah? V bistvu se parita samo ta glavna samec in samica, ostali so pa več ali manj njuni potomci in vsi te potomci, bratje in sestre, pomagajo skrbeti za novorojene mladiče. No in dobro se vidi, kako je en starejših bratov varuška, ki jih stalno čuva, se z njimi sporazumeva in jih tudi uči lovskih in drugih veščin. Takole za vaše obiskovalce so kar zabavni mladički, pa tudi odrasle živali, zelo tako nagajivi. Ja, ves dan so dejavni in to je zelo pomembno. Takrat, ko imamo obiskovalce, so tudi dejavne surikate. Katere mladičke bova spoznali in predstavili našim gledalcem naslednje? Greva pogledat še gibona. Greva. Koliko mladičkov lahko opazujeva za sabo? Ja, tole so kar 3, ampak en sam je novorojen, slab mesec star. In ta je take barve kot mama, zlate, in ona ga ima na trebuhu, kjer se jo oprime in ga tako varuje in nosi naokrog. O katerih živalih pa govoriva, morda opiševa? To so zlatolični giboni, ki živijo v družini, samec in samica, skupaj z različno starimi mladiči. In ko mladič odraste, ga napodijo, se mora osamosvojiti. Kdaj nastopi doba, ko mladič odraste? No, v živalskih vrtovih je to malo prej, tam nekje 5 do 6 let, v naravi pa kakšno leto kasneje. In to moramo mi na nek način predvideti in za tega mladiča poiskati nov dom v drugih živalskih vrtovih. Če morda še same gibone opiševa, odkot pravzaprav izvirajo, s čim se prehranjujejo, kakšne živali so pravzaprav to? Zlatolični giboni so razširjeni v enem malem delu Vietnama in so izredno ogrožena živalska vrsta. To so človeku podobne opice, samo da so manjše, izredno inteligentne. Njihove roke so veliko daljše od nog in kadar hodijo, jih vlečejo za seboj, se pa premikajo z, rečemo temu, pregugavanjem, roka preko roke. No, hranijo se večinoma z rastlinsko hrano, to so cvetovi, sadeži, plodovi, je pa kar velik delež tudi živalske, se pravi od žuželk do ptičjih mladičev in ptičjih jajc. No, medve bova predstavili še nekatere mladiče v vašem živalskem vrtu, komu sva namenjeni? Gre obiskat mladiče divje svinje.
Tukaj lahko vidimo divje prašičke. Kako je pa potekala brejost njihove mame in koliko so zdaj stari? Mi imamo samca in samico in sta se parila. In pri pujsih je običajno odložena implantacija, tako da plojeno jajčece počiva v maternici in se potem začne razvijati in nekako ta brejost traja 5 mesecev. No in pred dobrim mesecem je skotila 7 mladičev. Bilo je v bistvu brez zapletov, izredno skrbna mama je, tako da so večinoma pri njej, kjer jih doji in tudi skrbi za njih. No, do samca je pa zelo precej napadalna, tako da smo ga mogli ločiti za en kratek čas. Pujsa lahko skoti do 12 mladičev, včasih lahko tudi več, vendar ima samo 12 seskov, zato tisti nadštevilni lahko poginejo in od to tudi pregovor 13. prase, kakor odvečno. Kakšna prihodnost čaka vaše mladičke? Nekatere bomo skušali obdržati, nekatere pa verjetno dali v druge živalske vrtove. Zelo značilna je tudi njihova obarvanost, tako jih pravzaprav ločimo od odraslih živali poleg velikosti. Te proge jim pomagajo, da se v gozdu lažje prikrijejo, ko so še majhni in precej ranljivi, da se skrijejo v tej igri senc in sonca na gozdnih tleh. No in to progavost obdržijo nekje 3 mesece, potem se pa počasi jim odpade ta dlaka in zraste nova dlaka. Ko bodo odrasli, bo samička manj napadalna, se jim bo oče lahko pridružil? Ja, mi upamo na to. No, gač pa divje svinje večinoma živijo samice z različno starimi, tudi drugimi samicami in mlajšimi samci. Odrasli samci so pa večinoma samotarji. V prejšnji oddaji smo s poznavalcem živalskega sveta vrtov Ivanom Esenkom zakorakali v pomlad. Tokrat bomo spregovorili o nameščanju gnezdilnic za ptice. Pticam pomagamo z nameščanjem gnezdilnic predvsem zaradi tega, ker v naravi ni dovolj gnezdilnih mest za duplarice, to je ptice, ki gnezdijo v duplih. Jasno, ker dupel ne bomo našli toliko v naravi, ker smo rekli, da jih ni, smo prisiljeni narediti gnezdilnice v taki obliki, kot jo zdaj prikazujem. Ptičja gnezdilnica mora biti lesena, vedno mora biti lesena, iz lesa listovcev, ki imajo visoko izolacijsko vrednost. Les ne sme biti poobljen. Vedno tudi omogoča mladičem, da lažje zapustijo gnezdilnicam oziroma staršem, da se odzunaj oprijemajo. Palčka spredaj ni pomembna, kajti tudi v naravi pticam pred duplom noben ne namešča palčk. Kvečem je tista palička nekje pripomoček plenilcev, da se lažje uprime, kakor pa ptici, da ji bo pomagala pri pristajanju. Še eno je, pri ptičji gnezdilnici je pomembno to, da se da kar se da enostavno odpreti. Enostavno zato, ker ko bo to enkrat na drevesu, se ne bomo imeli ravno bistveno veliko možnosti to se pač truditi z odpiranjem. Dovolj je samo, da dvignemo pokrov. In zakaj? Vsako leto v koncu gnezdilne sezone moramo namreč očistiti gnezdilni material od prejšnjega gnezdenja, ki je sicer leglo bolezni, potem noter so jajčica zunanjih ektoparazitov, in pač to so osnove higiene tega. S ptičjo gnezdilnico moramo namestiti vsaj 2,5 do 3 metre visoko, to je minimum. Z velikostjo vhodne odprtine bomo pa pomagali manjšim vrstam, da jih ne bojo izpodrivale večje. Namreč 35 mm luknja v gnezdilnici bo odlična za gnezdenje velike sinice, plavčka, poljskega vrabca in vrabca, domačega in drugih duplaric, vijeglavke, brgleza. Medtem ko 50 mm je idealna za škorca. Škorc je krasen ptiček, veliko nam pomaga, je gole polže, pospravi enormne količine bramorjev, zato je v vrtni ekologiji eden ključnih dejavnikov v živalskem svetu. Zato ga moramo vedno vabiti v svojo bližino.
Seveda je pa zaradi svoje velikosti ima pač večjo moč in lahko izpodriva manjše, če nimajo manjše pač priložnosti druge gnezditi. Kakor v gnezdilnicah z veliko vhodno odprtino. Ampak lahko smo pa s kančkom iznajdljivosti, če bomo našli v naravi duplo, je pa včasih ga najdemo že z izdelano vhodno odprtino, to prislonimo na neko hišo, na fasado, oziroma od zadaj pribijemo deščico, obesimo na drevo, dodamo eno strešico, da nam bo to gnilo na dežju in smo spet pticam pomagali. Taki preprosti postopki na vrtu nam lahko veliko povedo, kajti to rad ponovim, en par sinic dnevno opravi 400 do 500 obiskov, vedno s klunom, v klunu polnem gosenic, kar pomeni, se pravi, da bi te gosenice, ki so sicer zdaj hrana tem živalim, tem pticam, bi nam uničevale pridelek. To se pravi, da če postavimo neko harmonijo med živalskim svetom in gojenimi rastlinami, se nimamo česa bati. Kot sem dejal, v bistvu gosenice so zgolj hrana pticam, ne pa škodljive živali. Tudi v današnji oddaji smo obdani z mačkami in mačaki. Predstavili vam bomo dve pasmi. Povejte, kateri dve pasmi imate pri vas? Imamo ragdolle in japonske bobtaile. Če morda začneva z ragdolli, zanimivo ime imajo, punčka iz cunj. Ja, to je karakterno, namreč ko so v rokah, se sprostijo, kot da ne bi imeli mišic, vsaj po večini je tako. In to je njihova glavna značilnost, poleg seveda krasnega kožuha in modrih oči. Kako dolgo je ta pasma priznana? Odvisno od zveze. Namreč obstajajo 3 velike svetovne zveze. FIFE je najbolj zastopana v Evropi. Tam so jih priznali sredi 90-ih let in so ena izmed mlajših pasem pri FIFE. Medtem ko pri Tiki v ameriški zvezi so jih pa priznali že dosti časa prej. Pač v Ameriki je bila pasma prej bolj zastopana kot pa v Evropi. Če jih takole pogledamo, kakšne so njihove telesne značilnosti? Kako velike mačke so to, kakšen kožuh imajo, obarvanost? Ragdolli so največja pasma po Guinnessovi knjigi rekordov. Čeprav to že nekaj časa ni več tako, ker so Maine Cooni že zdavnaj prevzeli to mesto, pa še niso spremenili pri Guinnessu. Je pa res, da so samci dosti večji od samic, predvsem tisti, ki so kastrirani, lahko dosežejo tudi do 8-9 kg, medtem ko punce so pri 5,5 kg že precej večje kot pa tisto povprečje 3-4 kg. Značilne so še modre oči. Vsi ragdolli imajo modre oči, intenziteta modre barve je pač odvisna od linij, nekaterim že vleče na vijolično. Potem pa še seveda 3 različni vzorci kožuha, bicolor, mitted in pa color point. Najrajši imajo seveda bicolor vzorec, sodniki namreč je najbolj zanimiv vzorec, ki ga ni pri nobeni drugi pasmi. Potem pa je še mitted s takšnimi copatki, kot jih ima tale mladiček. Obraz je temnejši, ušesa pa rep je temnejše barve. Potem pa so še color point, ki so brez copatkov, imajo pa navaden, temu pravimo siamski vzorec.
Sama nega kožuha zahteva veliko dela. Niti ne. Zadostuje česanje enkrat na teden, na 10 dni, razen seveda takrat, kadar menjajo dlako, to pa je 2-krat letno, ampak to je enako kot pri vseh ostalih mucah. Obljubili smo predstavitev še ene pasme, ki jo imate doma. To so? To so japonski bobtaili. To je izjemno stara pasma, izvira, kot ime pove, iz Japonske. Tam so navadne domače pocestne muce, tako kot pri nas navadne tigraste. Skotijo se s kratkim repkom, to je že v pasmi. Ni tako, da bi rep rezali. Repek je po večini zavit, ga lahko tudi poskusite, kakšen je. Tudi pri tej pasmi so samci večji od samic. Značilnost je tudi ta, da ima zadnje noge daljše od sprednjih, izjemno močne. Skočijo lahko namreč tudi do 2 metra, kar iz odriva, brez zaleta. So dovoljeni v pravzaprav vseh domačih barvah, razen v siamskih in abesinskih vzorcih. Najbolj priljubljena japonska varianta, 3-barvna muca, bojda prinaša srečo. Se pravi, bela z črnimi in rdečimi oznakami. So pa te muce samo samice, ker so vse želvovinaste muce po genetiki samo samice. Kakšni so pa značajsko, tako ragdolli kot recimo tudi bobtaili? Te vaše se zelo rade pridejo pocartati. Je to značilnost vaših muc ali splošna pasemska? Je splošna pasemska značilnost za obe pasmi, je pa seveda tako, da pri nas je polna hiša otrok in si vsak vzame svojo mačko, 2 ali 3. Tako da je stalno so na rokah in pričakujejo to tudi od ostalih ljudi, da razumejo. Kot vidite, se je Zazu že parkiral takoj, ko ste stopili not. Je pa on naš najstarejši muc, letos bo dopolnil 16 let in je bil krasen razstavni muc, seveda to že leta nazaj, zdaj je pač prestar in varuje prestol od doma. Gibraltar je edini kraj v Evropi, kjer živijo opice na prostosti. Zdaj lahko opice vrste makako vidimo tudi v Sloveniji, v Boračevi. To je 16 vrst makakojev, moram prvo to povedati. Za to vrsto je značilno predvsem to, da živijo v gorovju. Torej, preden smo te opice nabavili, sem mogel tudi razmišljati o tem, kako bodo se tukaj aklimatizirale, preživele zimo. In smo se potem odločili za te makakoje, ki živijo v gorovju, tudi do 2000 metrov nadmorske višine, tako da zelo dobro prenašajo to našo letos, tako kot sami veste, tudi hudo zimo. Imajo seveda prostore svoje, kot vidite zadaj, zelo velik prostor, veliko skal, imajo zelo rade skalnat svet. Drugače pa pri njih obstaja stroga hierarhija, torej obstaja tale alfa samec, ki si podredi vse ostale opice in seveda te opice, ki so njemu podrejene, ga morajo spoštovati. Če morda spoznamo vašo opičjo družino, koliko jih je in kakšna so ta družinska razmerja med njimi? Ja, torej mi imamo trenutno v našem živalskem vrtu 4 opice. Glavni samec je star 6 let, potem je ta mlajši, njemu podrejen je star 2 leti. Seveda ta najstarejši bo potem hčerka povedala, kako jim je ime. Ima tudi svojo princesko in pa še ena ta mlajša deklica, tista pa stara komaj leto dni, tako da so se letos tudi parile. In seveda upamo, srčno si želim, da bomo tudi nekje tam v juniju ali v juliju mesecu imeli kakšen podmladek. S temi opicami je povezanih nekaj zgodb.
Koliko pa jih je pravzaprav tudi v svetu? Torej, teh opic po številu je nekje od 1200 do 2000 primerkov. Točno število ni znano, ker opice so stalno v gibanju, stalno migrirajo. Drugače, opice izvirajo iz Severne Afrike, točno živijo v naravi v gorovju Atlas. Kot sem že prej omenil, to gorovje je visoko tudi do 4000 metrov in sega vse do tako imenovane Gibraltarske skale. Zdaj, v zvezi z Gibraltarjem je tudi povezanih teh par mitoloških zgodb, ki sem jih prebral, so zelo zanimive. Naj povem prvo, da so te opice edini primati, ki živijo v Evropi zraven človeka in teh je na Gibraltarju nekje okrog 240 do 260. Za njih skrbi kraljeva mornarica. Glede teh mitoloških zgodb je pa zelo zanimivo to, da verjamejo, glede na to, da se opice v nekem časovnem obdobju pojavljajo v velikem številu, torej kakšnih 100-150 primerkov, potem pa nenadoma naslednji teden jih preštejejo samo 20-30, verjamejo, da imajo pod morjem speljane nekakšne skrivne prehode in te opice potem bi naj potovale tako pod morjem v Afriko severno in potem nazaj na Gibraltarsko ožino. Kakšne pogoje pa jim morate tukaj ponuditi? Koliko prostora pravzaprav potrebujejo? Kako jim simulirate naravno okolje? Torej, vsekakor vsaka žival potrebuje zelo velik prostor, čim bolj naraven. V našem živalskem vrtu smo se potrudili, da imajo čim bolj te velike skale, po katerih zelo rade plezijo, se gibljajo. Hrano, ko jim prinašamo, jo skrijemo, tako da jih čim bolj zaposlimo, da iščejo tisto razno zrnje, predvsem kakšne arašide recimo. Potem imajo tudi plezala, so pa drugače takšne zelo zvedave, zelo zelo rade stikajo, vse pa so tako, da sploh ni problem, da kakšne hrane ne bi našli. S čim pa jih hranite? Ja, predvsem imajo te opice zelo rade južno sadje. Zdaj, če naštejem, recimo obožujejo liči, pa ananas, pa mango, potem grozdje, fige, potem jabolke, tudi hruške. Potem imajo vse vrste zelenjave rade, obožujejo recimo solato, tudi travico, včasih kakšno deteljico grizejo oziroma pojejo. Potem kakšen polnozrnati kruh kot dodatek. Predvsem pa zelo rade obožujejo to hrano, ki jo lahko obiskovalci pri nas kupijo. Tam so pa mešani razni arašidi notri in tista je prava poslastica. Kako je ime vašim opicam? Ja, alfa samcu je ime Zigi, njegovemu podrejenemu samcu je ime Celentano, alfa samici je ime Čita, najmlajši samici pa je ime Džuji. In kako je bilo tisti dan, ko so prišli k vam? So bile zelo razigrane, prestrašene, si jih bil vesel? Ja. Jejo naprimer mango, posušene fige, oreščke, dobijo pa včasih tudi vitamine. Ste veseli, da imate opice v svojem živalskem vrtu? Ja. Zakaj? Zato, ker so take igrive, pa včasih so smešne. Koliko let pa pričakujete, da bodo z vami? Kako dolgo živijo v ujetništvu? Ja, opice živijo tam do 40 let, te makakoji, ne? In za te makakoje, ki jih imamo mi, je zelo značilno to, da so brez repa. Nekatere opice te makavke imajo rep, s katerim si pomagajo pri plezanju, ne? In pa še ena zelo pomembna značilnost je, da za potomce skrbita tako oba starša, ne? To je zelo pomembno. In upate, da bo tudi pri vas možno videti, kako oba skrbita za mladičke? Tako, vsekakor si to želimo, ja. Upamo, da bo že letos to, ne?